Antenin neumni spraševalec. Oprostite, gospa, na hitro bi vas zmotil eno čisto kratko vprašanje. Dajte mi pomagati, pa mi povejte, kaj bi vi meni rekla, kaj sta veliki in mali medved? Kaj bi rekla, kaj je to? Živali, dve živali. Dve živali. Mali je velik. Kako? Medved, mali, veliki medved. Kaj je črna luknja? Ne bi vedel. Kaj bi rekel? Nič. Kaj? Kaj bi rekel, črna luknja? Črna luknja, ne? Kaj? Ne bom, ker je nesramno. Ne boste povedal, ker je nesramno? Ja. Kaj bi pa bilo? Dajte mi malo namigniti. Tam je blizu riti, ne? Kaj vi mislite, kaj je to Space Shuttle? Kako? Space Shuttle. Space Shuttle. Televizijo ne gledam, razen športnih dogodkov, pa kako staro kavbojku, ki me najde zelo, Marko Mila. Space Shuttle. Kaj je to, Marija? Space Shuttle. Kaj bi rekla? Kaj bi rekla to? Ha? Daj ti povej. Mislim, da to je nekaj zanimivega. Space Shuttle. Space Shuttle. Kaj bi to bilo? Mislim, da nekaj... Nekaj zanimivega. Ja, nekaj zanimivega. Space Shuttle. Space Shuttle. Ni pisatelj. Space Shuttle. Ni pisatelj Space Shuttle. Space Shuttle. Se pa rima na pisatelj. Več zabave že zjutraj. Antenin neumni spraševalec.